Niko in Aleksander Ružič sta zagotovo najmlajša inovatorja danes tukaj, pa bosta povedala, kaj sta ustvarila. Hitim coven, bi jaz rekel. Zelo hitri coven. Smo pomagali, ne? Hitri coven, a ti reč naj prišlo v 45 dneh okoli sveta. In boste šli? Ja, že ne gojim na krom. Jaz da gotovo grem. Jaz se bojim takih večjih globin, in še naj ne omenim, jaz se bojim, da bi dobil jaz morsko bolezen lahko. Na čovnu? Ja, ne maram pa tudi piti na krovu. Kako pa deluje ta čovn? To mi je jaz. Nama ni tega še povedal. A ti vama je povedal. No šta, zdaj skrivnosti, jaz mislim, da. Veste, glavna skrivnost tega čovna se nahaja v protikavitacijskem sistemu, zelo naprednem NEPS motorju in v konstrukciji, ki omogoča lebdenje nad valovi. Poleg tega se uporabljajo tudi kombinacija sodobnih materialov in nekaterih naprednih računalniških tehnik v dizajniranju. Mislim, da tukaj precej novosti, tri naslednje leta imamo zelo veliko dela, potem pa bomo leta 2015, če bo le šlo vse po zreči, če bo le kolikor toliko denarja probal zrušiti sedanji svetovni rekord, ki ga drži ladja Earth Race z 61 dnevi. Zanimivo, da naš švedski prijatelj, ki ga danes ni tukaj, je bil član posadke Earth Race, a to pozna vse skrivnosti takšnega potovanja teh stvari, potem pa bomo to znanje, ki ga bomo pridobili gradnji tega čovna, probali uporabiti v sodobni nautiki, v gradnji manjših motornih čovnov, večjih plovil in vseh načinov, kako se da to uporabiti. Upam pa, da nam bo le malo stali tukaj ob strani, ker to zahteva ogromno denarja. Največji naš up je v razpisu za socialno podjetništvo, na katerega smo se prijavili za globalom. In mogoče tudi na razumevanju nekaterih firm, ki v Sloveniji poslujejo ali pa so doma v Sloveniji. Zdaj pa še vidva malo povejta, kako izgleda to, kaj se dela inovacija. Kako, prosim, jaz težko razumem stvari, zato mi je treba bolj razložiti. Zelo fajno izgleda, če dela, ampak tudi zelo težko. A oči ima delavnico? Ja, v nas jih isi ima v najspodnem nastroju priju delavnico majhno. Vidva gresta tam? Ponavadi tudi trenijamo sistem ozdravljen njega. Kaj v šoli? V šoli jaz treniram judo, moj najljubši predmet je matematika in angleščina. Tvoj? No, meni je računalništvo, matematika in angleščina, to meni zelo slabo je v petem razredu šla družba, zaradi tega, ker sem mogel iti za zgodovino in geografijo hkrati. Ko delam nekaj stvari hkrati, se meni polomi. Po inovaciji je zelo dobro vedeti, da delaš nekaj novega, kaj človeštvo še ni naredilo, to da pa ima malo težje razmišljati, ker moraš vedeti nove stvari, na koncu pa moraš biti prepričan, da te to še ni naredil, zato je treba precej veliko prebrskati. Malo težko je. Kaj bi se šla študirati enega dne? Ja, obalno sra deti računalništvo, jam pa se pol izumiti, če bom lahko. Tudi jaz. Tudi jaz bi rad bil računalničar.